Ja se spomnim, ja se spomnim. Kuhale smo teleči ragu. Tudi jaz se spomnim, kuhale smo blonke devo. Francija, ja prav imaš, Tafina, Franciji je bilo. V Franciji je bilo, kuhale smo teleči ragu. Kako je to ena čudovita jed? Najprej malo pokuhaš teletino. Narežeš korenje na malo večje koščke. Čebulo na četrtine. Prešpikaš jo s kliški, da jo krasen okus čebuli. Zdrobiš česen, vse to prepražiš. Na masu. Dodaš teletino in začimbe. Petršilj, timijan, lovor. Majaron, rožmarin, baziliko, žajbelj. Jaz dam tudi zmeraj malo. Zdrobljene kumine, črn poper. Jaz dam ponavadi tudi malo belega. Belega in rdečega. Rdeč poper? Da, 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 da. Da, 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 piko na i. In potem se skupaj pustiš. Pustiš, da se duši. Duši, duši, duši. Duši, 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 duši. Kaki dve urici. Koncu precediš juhico. Jo zavreš. Ponvi prepražiš moko. Na maslu. Vržeš juho. Mešaš, mešaš. Da se zgosti. Na koncu preliješ rumenjak. Zmešan smetano. Vse skupaj preliješ preko mesa. Doda zelenjavo. Ja, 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 ja. To smo kuhale v Franciji, kuhale v Franciji. Kuhale smo teleči ragu. Samo, da nismo imele teletine. Niti klinčkov, niti masla. Kuhale smo korenje, čebulo, moko in jajca. In na koncu je bilo čisto v redu. Nobeden od vojakov ni ostal lačen. 10,000 jih je obležalo mrtvih. Ampak drugi so se pa zato dobro najedli. Kuhale smo teleči ragu. Kuhale smo teleči ragu. Kuhale smo teleči ragu.